Pozdravljeni na drugi okrogli mizi z naslovom Gradovi na razpotju, ki jih prirejata Zgodovinski inštitut Milka Kosa z CSZU v sodelovanju z dr. Igorjem Zapačem, enim vodilnih slovenskih estenologov. Na prvi okrogli mizi, ki je bila konec septembra, smo predstavili problematiko dvorca Slivnica pri Mariboru. Takrat, tako kot danes, smo predstavili nekako zgodovino dvorca, njegov pomen, pa seveda tudi načrte za prihodnost. Žal se je tam izkazalo, da pravzaprav ministrstvo za izobraževanje, ki je lastnik tega dvorca, nima ne vizije, kaj bi z njim počel, niti nima denarja za najosnovnejšo sanacijo. Po drugi strani pa tudi ne želi v tem trenutku odstopiti dvorca občini Hoče Slivnica, ki bi z njim vsaj nekaj počela. Tako da na to problematiko bomo še opozarjali. V delu so mi tudi obljubili, da bodo v kratkem naredili en prispevek o tej problematiki dvorca Slivnica. No, danes na četrtek bomo pa govorili o gradu Podčetrtek. Ne dvomim, da vsi, ki ste tukaj grad, poznate. Grad pravzaprav je eden najstarejših pri nas, verjetno datira že v začetek 12. stoletja. In je postavljen na zelo markantni legi, izpostavljeni tako, da so imeli prebivalci tega gradu ogled daleč na okoli in tudi grad sam se vidi daleč na okoli. Na srečo ali pa mogoče na žalost pa pravzaprav se od daleč ne vidi, v kakšnem stanju grad danes je. Če ti uspe priti v neposredno bližino, kolikor vem se pravzaprav čisto do njega sploh ne da več priti, pa vidiš, da je od te nekdanje veličine pravzaprav ostalo bore malo. Ne? Občina Podčetrtek, v kateri grad stoji, je, vsaj koliko res poznam, lepo urejena, ima veliko kulturnih zgodovinskih znamenitosti, ki so vpete v turistično ponudbo. Zato pravzaprav problematika gradu Podčetrtek oziroma njegovo stanje še toliko bolj bode v oči, ker sem prepričan, da ta tematika oziroma problematika gradu zanima širšo javnost, se mi je zdelo prav, da na eno od uvodnih okroglih miz na tej okrogli mizi predstavimo problematiko pravzaprav tega gradu in da povabimo nekatere od akterjev, ki so odgovorni oziroma ki pravzaprav odločajo o njegovi usodi, da nam predstavijo. Ko sem se pogovarjal z našimi današnjimi gosti in se seznanil s tematiko, sem ugotovil, da je pravzaprav ta problematika zelo zapletena z pravnega stališča in tudi sicer. Kot bomo videli, je bil grad po drugi svetovni vojni nacionaliziran, potem konec 80-ih let prodan v zasebne roke in takrat se začne potem tudi njegov propad. Zdaj si občina Podčetrtek prizadeva, da bi ga dobila zase. Po drugi strani imamo pa tukaj tudi nekdanje lastnike oziroma potomce nekdanjih lastnikov, grofov Atemsov, ki so tudi vložili zahtevek za denacionalizacijo. Kakšen je pravzaprav pomen tega gradu bil v preteklosti, kakšen je danes, predvsem pa kakšna prihodnost ga čaka, bomo poskušali danes predstaviti z našimi današnjimi gosti, ki jih bom mogoče kar po vrsti odsedil. Tukaj je gospod Rok Fink, odvetnik družine Atems, potem gospod Peter Misija, župan občine Podčetrtek, potem sta k nam z Zavoda za varstvo kulturne dediščine iz enote Celje prišla gospa Tanja Hohnec, ki je vodja te območne enote in pa konzervator gospod Primož Plevnik in Matija Plevnik, pardon, se prevečujem. In pa seveda dr. Igor Zapač, ki ga še poznamo in njemu bom tudi prvemu predal besedo, da nam bo predstavil za uvod pomen in arhitekturno podobo gradu Podčetrtek. Ja, lepo. Lepo pozdravljeni. Najprej bi mogoče raz poudaril, da je to grad, s katerim se sam nisem mogoče toliko ukvarjal, kot recimo z Slivnica, Zadničar, pod nekaterimi drugimi grajskimi stavbami. To je stavba, ne, ki je do zdaj mogoče najbolj temeljito raziskoval moj spoštovani profesor dr. Ivan Stoper v okviru svoje službe na Zavodu za varstvo kulturne dediščine v Celju, takratnem z seveda svojimi kolegi, med katerimi je treba najbolj izpostaviti Iva Gričarja in pa potem za tisto, bi rekel, zadnjo, najbolj blesteče obdobje gradu, pa je prispeval neka pomembna nova spoznanja kolega umetnosti zgodovinar, magister Igor Vajgl in zdaj bom skušal nekje ta njihova spoznanja na kratko, to mogoče strniti za uvod.
No, grad je v principu pomemben z dveh vidikov. Po eni strani kot ena izjemna krajinska dominanta, ne, ki dopolnjuje podobo kraja, podobo pravzaprav te celotne pokrajine ob reki Sotli. Ne, to se zelo lepo vidi tudi na teh vedutah, ki sem jih nekje prej malo odvrtel od tiste najstarejše geologa Mateusa Fischerja iz leta 1681, preko potem te Flurerjeve vedute iz začetka 18. stoletja, do potem cele vrste vedut iz 19. stoletja, ki kažejo, ne, da je grad bil skozi v recimo, središču pozornosti in se je pojavljal v vseh teh recimo, pomembnih serijah upodobitev grajskih stavb na slovenskem Štajerskem in potem tudi recimo, med svetovnima vojnama ni slučajno, da kar cela vrsta nekih razglednic oziroma fotografij nastane, ki prikazujejo ta mogočni grad na uspetini nad naseljem. No, po drugi strani je pa to seveda ena zelo starodavna grajska stavba, ne, ki je pravzaprav prava odprta knjiga, lahko rečemo, zgodovine tega kraja in območja ob reki Sotli in mogoče tudi ni slučajno, da je prav zaradi tega prišla na naslovnico knjiga Gradovi na Slovenskem, ki je leta 1986 izdala Cankarjeva založba in napisal je pa dr. Ivan Stopar in tu so bili prvič neki predstavljeni tisti najpomembnejši gradovi oziroma grajske stavbe na Slovenskem. 90 jih je bilo v tej knjigi in po četrtek na naslovnici te knjige, kot bi rekel en tak mogoče, lahko rečemo simbolni objekt, ki nekje nakazuje značilnosti vseh slovenskih gradov in pa mogoče tudi njihovo usodo. No, v tem času, ko je ta knjiga išla, ne, se pravi v sredi 80-ih let, se je pravzaprav v gradu zelo malo vedelo. Ne. Nekje jasno je bilo, da je to ena zelo slikovita stavba na uspetini, ne, ki zelo, bi rekel, se lepo vklapla v krajinsko podobo. Ampak šele potem nekaj let pozneje, tam okrog leta 1990, so stekle prve raziskave, ki so pokazale, da je to res ena zelo zanimiva stavba, da je drugač, kot se je do takrat domnevalo, da to ni stavba, ki bi nastala šele v 16. stoletju v obdobju renesanse, ampak da gre tu za nek pravzaprav prastari grajski objekt, ki je stal že vsaj v 12. stoletju in je potem s časoma doživljal neke dopolnitve, prezidave, da je nastala ta podoba, ki jo danes poznamo. No, tu sta dr. Stoper in Ivo Gričar na tem osnovnem tlorisu grajske stavbe lepo prikazala, kako se je ta stavba postopno razvijala, ne, da je vsako od teh velikih slogovnih obdobij nekaj dodalo in tudi, recimo, če si danes to stavbo pogledamo, lahko nekje beremo te ključne momente v njenem razvoju. Ne. In to je stavba, ki ima res nektere elemente, kakršnih recimo drugod pri gradovih na Slovenskem ne srečamo. Ne? Iz tega najstarejšega romanskega obdobja iz 12. oziroma iz 13. stoletja je ohranjen oziroma tak napol odkrit glavni vhodni portal v grad, ki je pravzaprav edin tak res celovito ohranjen primer te vrste v Sloveniji, pa tudi eden redkih pravzaprav v slovenskem prostoru. Gre namreč za portal, ki je bil izjemno visok, precej višji od tega današnjega baročnega glavnega vhoda v grajsko jedro in to je portal, ki kaže, bi rekel, neke temeljne značilnosti teh romanskih portalov pri pomembnejših gradovih. Se pravi, vhod je bil tako visok, da je lahko jezdec, brez da bi se stopil za konja, prijahal na dvorišče. Ne, seveda, v poznajših stoletjih takšnih portalov več niso vgrajevali, ker so običajno že pred grajsko stavbo zgradili konjski hlev in več takšna višina portalov ni bila pomembna. No, ta portal se je pokazal pri teh raziskovalnih delih okrog leta 1990, ni bil pa še v celoti odkrit, je pa, kot kažejo sledovi, še kar dobro ohranjen pod nekimi mlajšimi plastmi. No, iz te recimo druge pomembne faze razvoja gradu se je pokazal niz takih gotskih dvojnih okn, gotskih bifor, ne, ki po nekaterih oblikah kažejo, da je to recimo še zelo zgodaj nastalo, verjetno še tam proti koncu 13. stoletja ali po zgodnem 14. stoletju. In zanimivo pri teh gotskih oknih je, da so osvetljevala en relativno ozek hodnik. Ne. Se pravi,
večina teh hodnikov pri gradovih na Slovenskem je lesenih v času gotike, no, po četrtek ima že en tak zidan podoben hodnik z celim nizom teh gotskih dvojnih okn oziroma bifor, ne, in se pravzaprav po neki kvaliteti skoraj navezuje, lahko rečemo, kar na neko arhitekturo, recimo samostanskih križnih hodnikov. Ne, se pravi, to je spet en detalj, ki ga pri drugih gradovih na Slovenskem ne srečamo in res kaže, da je bila grajska stavba že tu recimo vsaj v 14. stoletju izjemno mogočna, pomembna, ne, in opremljena z nekimi kvalitetnimi detajli. No, treba reči, grad v tem času pripada krški škofiji, ki tudi poskrbi za njegovo gradnjo, grad pa upravljajo oskrbniki. Ne, in tako nekje ostane pravzaprav do konca srednjega veka. No, potem v 16. oziroma zgodnje 17. stoletju pa grad spet doživi eno naslednjo pomembno stavbno fazo v maniri renesanse, v času, ko pride v posest te znamenite družine Tatenbach, ne, ki ima celo vrsto, preto na Štajerskem grad po eni strani dodatno utrdijo, ne, dobi neko zunanje obzidje in ta dva značilna okrogla stolpa, ne, ki sta še danes recimo glavni poudarek te stavbe v krajinskem okviru, seveda pa celo vrsto spet nekih zanimivih detajlov, ne, tu imamo recimo en obok enega od teh okroglih stolpov, ne, v taki obliki takšnega dežnika ne nad prostorom. No, zadnji vrhunec grad doživi v zgodnem 18. stoletju, leta 1682 pride v last Ignaca Marija Atemsa, enega od, lahko rečemo, najbolj bogatih, pa tudi najbolj razgledanih baročnih plemičev na območju Štajerske in seveda in slovenske in današnje avstrijske. Grofa, ne, ki ima izjemno premoženje in tudi izjemen pokus in poleg vsega se očitno tudi sam ukvarja z arhitekturnim projektiranjem, uživa v gradnji oziroma presidavi gradov, ne, zgradi nov dvorec Štatenberg kot enega teh najpomembnejših baročnih arhitekturnih spomenikov na Slovenskem, prezida pa potem celo vrsto teh velikih gradov, ki so na srečo še danes ohranjeni, od Brežic do Podčetrtka. V Gracu se zgradi eno ogromno mestno palačo, potem dvorec Gösting blizu Graca. No, grad Podčetrtek pa verjetno kar nekje v dveh etapah prezida iz neke, lahko rečemo, take srednjeveške utrdbe z renesančnimi elementi v eno tako dovolj ugledno baročno rezidenco, zelo bogato dekorirano zlasti v notranjščini z štukaturami, z poslikavami in na zunanjščini recimo podarjeno z zelo zanimivimi elementi od tega recimo glavnega vhodnega portala v grajsko jezero, ki je, če bi rekel, nekaj posebnega, ne, bi rekel, po teh posebnih oblikah, ki jih drugi ne srečamo, lahko niti sklepamo, da je grof Ignac Marija Atemsa ta portal sam nekje načrtoval. In v njegovem času tudi grad dobi zelo kvalitetno notranjo opremo. Še pred drugo svetovno vojno je tudi cela zbirka slik iz 18. stoletja, danes žal več neohranjena, ne, ki pa res spadajo, kar lahko rečemo, v vrh baročne slikarske umetnosti na Slovenskem. Ne, recimo, zanimivo je tudi, da so bile z oljnimi slikami zaprta recimo dva kamina v slavnostni dvorani gradu, ne, motiv, ki ga recimo drugje v slovenskem prostoru ne srečamo oziroma ni dokumentiran. No, še eno obdobje tudi gradu recimo prida recimo nekaj končni podobi, to je 19. stoletje, tam v poletu 1874 grad nazadnje temeljito prenovijo, seveda še vedno v času, ko je grad v lasti Atemsov, na novo poslikajo slavnostno dvorano, na novo poslikajo grajsko kapelo, zelo temeljito obnovijo zunanjščino, zidovje, tako da je grad pravzaprav potem nekje do druge svetovne vojne, lahko rečemo, kar v odličnem gradbenem stanju, kljub temu seveda, da več nima tistega nekdanjega pomena, ne, se grad po letu 1848, se pravi po ukinitvi oziroma propadu feudalizma, ni več sedež neke zemljiške gospodščine, ampak samo še nek sedež veleposesti in ta veleposest mu pač zagotavlja kakor tok nekje normalno vzdrževanje, ko je to prekinjeno z koncem druge svetovne vojne, se pa seveda začne nagli propad, značilen za številne grajske stavbe na Slovenskem, s tem, da je mogoče
v tem primeru razlika ta, da tega propada do zdaj še nikomu ni uspelo nikje ustaviti. No, grad ponuja še celo vrsto odprtih vprašanj, tako bi rekel, povezanih z lastniki v njegovi preteklosti, z zgodovinskim dogajanjem, kot z posameznimi, recimo likovno zanimivimi detajli, ne, pod nekimi mlajšimi plastmi se kažejo neke starejše zanimive plasti, recimo to je tak, mogoče niti ne tako atraktivno, ampak zelo zanimiv detalj slavnostne dvorane, pod neko mlajšo plastjo poslikav iz 19. stoletja je očitno popolnoma ohranjena plast poslikav iz 18. stoletja, enega najpomembnejših baročnih slikarjev, freskantov na Štajerskem, Franca Ignaca Flurerja, ne, ki je zatem se poslikal celo vrsto prostorov na Brežiškem gradu v Slovenski Bistrici in pa v Gradcu. Ne. No, poseben pomen gradu daje tudi njegova okolica, ne, navezanost na sam kraj. Tu ne gre samo za grajsko stavbo, ampak tudi za eno recimo zelo mogočno grajsko kaščo, ne, ki kaže na veliki pomen recimo te posesti, ne, tudi kot nekega gospodarskega centra v 18. stoletju in tudi že prej kašča, ena najlepših, največjih ohranjenih te vrste, spet v slovenskem prostoru, ne, potem grajski paviljon, kakršni so recimo običajni v 18. stoletju v grajskih parkih, ne, kar je tu šlo za stavbo na vzpetini, pa ta paviljon ni v sklopu grajskega parka, ampak recimo v sklopu neke širše okolice in ga lahko mogoče razumemo kot neko povezavo med gradom in samim krajem. No, še mogoče zadnja faza stavbnega razvoja, ne, ki je pa recimo ne gre več za neko rast same stavbe, ampak za propad. Po letu 1945 je stavba najprej izpraznjena, ne, izgubi praktično celotno opremo. Ne. Pri tem je treba poudariti, da niti ena od teh slik, slikarske zbirke, ki je bila pred drugo svetovno vojno dokumentirana, ne pride v javne zbirke, na Hajliš danes ne poznamo. Potem izginejo vse lončene peči in postopno se začne tudi plenjenje recimo stavbnega pohištva. Edina stvar, ki se nekje ohranja od opreme, je grajski arhiv, ki pride kakor tok celovito ohranjen v arhiv Republike Slovenije. No, bi rekel, pomemben menik za grad pomeni tudi potres leta 1974, ki precej prizadene to stavbo. En del ene stene se sesuje, ampak na srečo je tu le nekje dovolj pozornosti, ne, tu je treba predvsem samim krajanom izreči priznanje, da takrat poskrbijo, da se ta stena ponovno zgradi, sicer ne bi rekel čisto najbolj korektno v neki opečni konstrukciji, ampak na tak način, da le nekje streha ostane na stavbi in da stavba dejansko se takrat že ne začne spreminjati v razvalino. No, po letu 1990 se pa propad naglo stopnjuje zaradi neurejenih lastniških razmer. In moče, tu sta dve fotografiji iz leta 1995 in 2005, isti prizor, ne, ki kažete, da sicer tu ne gre za neko zelo alarmantno propadanje, v tem smislu, da bi seveda se cela streha sesula, tako kot se je zgodilo pri nekaterih drugih stavbah, žal v istem obdobju, ampak recimo z nekimi manjkajočimi okni, ne, pa propada mogoče tisto, kar je najbolj zanimivo pri tej stavbi, to je interjer, štukirani prostori, marmorni tlaki, ne, in seveda to iz leta v leto se stanje slabša in recimo cela vrsta nekih mogoče najkvalitetnejših prostorov je že blizu pravzaprav ruševinskemu stanju, od glavne veže, preslavnostne dvorane, slavnostne dvorane in pa kapele. Ne. Poleg samega propadanja pa se pojavi tudi to, kar je značilno za podobne stavbe, ne, ki so odprte, ki nimajo nekje skrbnih lastnikov, vandalizmu oziroma plenjenje, ne, na tak način recimo v zadnjih dveh desetletjih popolnoma pravzaprav izginejo balustradne ograje iz obdobja baroka na stopniščih, izginili sta recimo obe renesančni grbovni plošči iz časa Tatenbachov, ki sta bili vzidani v glavno vhodno vežo, slavnostna dvorana, kjer so se sesuli stropi in pa marmorni pot je
izgubila oba baročna kamina. Ne? Zadnji kamin je izginil med letoma 2004 in 2005. Ne? To je recimo fotografija iz leta 2004-2005. Že oba kamina manjkata. Recimo baročni oltar v Grajski kapeli, očitno delo neke kvalitetne kamnoseške delavnice tu z Ljubljane. Glavne dele oziroma stebriče in manjše detalje zgubi že kmalo po drugi svetovni vojni, no v zadnjih letih pa izginjajo tudi tisti sami osnovni konstrukcijski deli tega oltarja, ne, se pravi, tu je recimo fotografija iz leta 2005, čelo oltarja še na svojem mestu leta 2010 že manjka in seveda tudi v tem primeru se odpira to vprašanje, kako dolgo bo še ta grad stal na svojem mestu. Ok, hvala lepa Igorju. Zdaj pa mogoče prej gremo v problematiko današnjega časa, bi mogoče z gostoma iz Zavoda za varstvo kulturne dediščine bi vprosil, da mogoče on pa predstavlja to, ta vidik, varstveni vidik, konzervatorsko-restauratorski vidik, kaj je pravzaprav, kakšna je usoda, prihodnost gradu, kaj bi bilo treba narediti, a smo že zamudili? Ja, kar se tiče, ni še zamujeno, je pa zadeva, tako je že kolega rekel, je alarmantna. Zdaj, zavod, kot tudi občina, nismo bili nikdar pasivni. Obstaja, bom rekel, korespondenca od leta 96, ne, ker leta 89 je bila kupoprodajna pogodba in bilo je izrecno v tretjem pa četrtem členu pogodbe med tema dvema lastnikoma in takratno občino Šmarje pri Jelšah je bilo rečeno, da se zavezuje ta kupca, da bo ta v petih letih čim bolj sanirala grad. Leta 96 se potem nič ni spremenilo in je občina po četrtek že urgirala na ministrstvo, da naj urgirajo, zato ker se lastnika ne drži ta kupoprodajne pogodbe, da grad še kar rapidno propada. Vmes je v bistvu tudi tako zavod kot občina oziroma od leta 2004 naprej parkrat pozval oziroma podalo prijavo na inšpektorat za kulturno dediščino. Konkretno naš zavod je tudi prosil za urgentna sredstva, da bi se vsaj najnujneje naredilo. Vmes so bila opravljena sondiranja, kot je tudi že kolega rekel, so se našle neke zgodne gotske, pa tudi nekatere, pa tudi romanska faza. Kar se tiče, bom rekel, same doktrine ali pa koncepta obnove, bi rekel, da ni sporno, da se to baročno reprezentančno fazo proba čim bolj renovirati, ohraniti oziroma na osnovi primerljivih oziroma fotodokumentacije in posnetkov in analogij, da se pol rekonstruira zadeve, ki so možne rekonstruirati, pa ne govorim zdaj o pseudo rekonstrukciji, ampak na osnovi primerljivih podatkov in preverljivih podatkov. Druga zadeva, kar je pa zelo pomembno, da kar je tudi želja občine, da bi se našel nek investitor, ki bi imel vizijo oziroma da bi dal temu objektu neko formo oziroma neko vsebino. Kar pomeni, da tudi na osnovi vsebine se naredi konzervatorski program, se pravi, če že gre v tak vložek v ta objekt, da se elaborira od sobe do sobe oziroma od grajskega elementa in se potem reče, tu je dovoljeno to se strogo varuje, ker je najpomembnejše. Se pravi, da se valorizira sam objekt in se na osnovi tega skupaj z investitorjem bom rekel, naredimo mi en korak naprej pri tistih zadevah, kjer so dovoljeni posegi, pri tistih, kjer pa ne, se pač ustraja.
ta konzervatorski načrt še ni narejen. Konzervatorski načrt še ni narejen. No tu, če smem mogoče dopolniti, treba je mogoče tudi z tega vidika pogledati. Ne? Javna služba Zavoda za varstvo kulturne dediščine lahko do 2008 oziroma vsaj do 1999, ko smo bili še samostojni zavodi, povsem drugače lahko raziskovala in intervenirala in tako naprej, kot pa danes. Z novim zakonom 2008 nas vendarle drugače postopki zavezujejo. Mi moramo najprej izdati kulturno-varstvene pogoje, lahko jih pa izdamo šele na podlagi neke idejne zasnove. Verjamem, da tudi bodoči investitor ali arhitekt težko naredi idejno zasnovo tako detaljno, če ne ve prej, kaj sme, pa kaj ne sme. To je en tak zapleten, bom rekla, postopek med vsebino, stroko, bodočo funkcijo. Jaz pa mislim vendarle, da je treba eno vsebino določiti gradu, če ga bomo obnavljali in ga želimo rešiti, kajti vsaka obnova, ki nima cilja in je brez vsebine, je nesmiselna. Mi lahko v tem trenutku seveda dobimo sredstva, drugo je seveda postopek denacionalizacije, ki to postopanje onemogoča, pa vendarle je treba zagotoviti vsaj v začetni fazi eno statično stabilnost objekta, prekritje zastrešitev, torej zaščita streh, da preprečimo tisto nadaljne propadanje. Potem pa se seveda sledi konzervatorski načrt, ki je danes na trgu, in pa še nadaljne raziskave, ki niso v celoti dokončane. To je treba vendarle poudariti, da je ob vseh posegih v zemeljske plasti potrebna arheološka metoda raziskovanja, da so zopet postopki umestni s soglasjem Ministrstva za kulturo. Tukaj je še stroka, kot je krajinska arhitektura, in kot etnologinja seveda lahko omenim tudi etnološki vidik. Namreč grad se ne konča z barokom. Grad je živel še torej do konca vsaj recimo druge svetovne vojne in gotovo ima od kletine vzgor še tudi tiste elemente od zidanih štedilnikov in tako naprej, ki jih nikjer v gradu Sloveniji tudi jaz še nisem opazila in jih velja omeniti na tem mestu in tudi še niso dokončno propadli. Vse je seveda odvisno, kakšno bo vsebina. Gradu se ne da glede na vsebino raztegovati kot žvečilni gumi, ampak predlagam, da bodoči investitor razmisli, da je to butična zadeva, da je treba vsebino prilagoditi torej gradu in njegovim vrednoti, njegovi vrednosti, torej dejstvo, da je to kulturni spomenik. Seveda je tukaj še odnos do okolice, vključitev kašče, mogoče paviljona, parka. Ne izključujemo pa seveda možnosti dodatne eventualne gradnje, da ne bom rekla prizidka, kot poznamo primer Hompoša, če je to tisto nujno potrebno, da grad pa ohranimo kot neko vsebinsko celoto. Skratka, postopki so danes malo bolj zapleteni, vendar se znajo pa hitro zavrteti, ukolikor bomo prej pripeljali do konca ta denacionalizacijski postopek, da pravzaprav pridemo do nekih odprtih, bom rekla, zaključenih teh pravnih zadev. No. Kar se tiče raziskav, se tukaj pravzaprav ne samo tekst teh naštela, pa še marsikera druga veda bi znala. Gotovo. Kaj dodati zgodovini gradu, a ne, se, zdaj, ko delamo te tematske številke kronike, se vidi pravzaprav, kateri strokovnjaki vse lahko pravzaprav. A ne. To je zelo pristop k gradu je zelo interdisciplinaren. Zdaj pa bi gospod župan povedal mogoče, kakšno je pa odnos občine oziroma kakšne so želje občine, ama pravzaprav občina, kakšne načrte z gradom seveda ima. Ja, lepo zdrav vsem skupaj. V uvodu bi rad povedal to, da je Podčetrtek v letošnjem letu dobil zlato priznanje za urejenost, se pravi evropsko, tem floral. To se pravi, da je Podčetrtek v urejenosti najbolj urejen na manjši kraj v Evropi. Je pa res, da imamo problem ravno z dvema tremi objekti, katere smo danes omenjali. Nekaj že bilo povedanega, leta 1989 je takratna občina Šmarje pri Jelšah, ki je bila v bistvu razpadla kasneje na šest občin, med drugi tudi med na občino Podčetrtek, grad prodala, se pravi,
državljanov takrat Anglije, sicer srbskega rodu, Zečeviču in Džokiču, Kaščo pa kmetijska zadruga, Kaščo in pa še ena stavba je mesnica, oziroma bila je mesnica, ampak hiša za gospodarja pa samo Zečeviču. Jaz moram povedati, da pred temi leti, ker tudi dosti dobro zadevo poznam, so v gradu bivali ljudje, potem smo imeli celo kokoši v Kašči, prav kokošjo farmo. Skratka, nisem nekako, ni bil pravi odnos tudi prejšnje občine, ne do tega objekta. In še en detalj je bil, ko se odločilo, kateri grad bojo obnavljali v 70-ih, 80-ih letih, so se odločili za grad Podsreda, ker so bili takrat močnejši politični lobiji na Kozjanskem, v Kozjem. Se pravi, leta 95 je nastala nova občina, občina Podčetrtek. Kot je že povedal detalj z pogodbe, ki jo je imela z Zečevičem bivša občina, je bila detalj, da mora dveh ali treh letih nekaj narediti oziroma ali če ne se naredi, se vrne, je pogodba nična. Moram reči, da takrat na oblast županom in bivšim, s katerim smo dobra prijatelja, ni odreagirala po moje ceni najboljše, kajti bala se je denacionalizacijskega postopka, ki je visel res od zadaj, ne, ki še vedno vsi stoji, bo potem gospod odvetnik povedal, mislim, da sedaj na ustavnem sodišču. Ne. Ampak sam sem leta 2005, ko sem prišel za župana, naredil kar nekaj premikov na grado. Predvsem mi se zdi pomembno, da smo začeli tudi pravdne postopke, se pravi, da smo začeli neke zadeve teči. V letu 2005 sem se sestal tudi z gospodom Atemsom v Podčetrtku. Seveda grad, ki je bil propadajoč, nekaj interesantno, strašno ni bil za gospoda Atemsa, zato je jasno, da ne. Ampak vseeno moram povedati, da kratka debata je povedala to, da se je treba za grad boriti naprej, da bi obstal. In sam sem to borbo naredil leta 2006, ko sem pripeljal 40 tisoč evrov denarja in smo pokrili stolpe. Ne. Če bi pogledali sliko, ki je bila tam iz leta 2005 nazaj, za strani bi videli, da je tole se je že podiral stolp in je bil tudi v bistvu potrta ta streha. Mi smo te strehe obe obnovili, tako da imamo sedaj koliko toliko zdržno stanje, pa tudi očistili smo nekatere zadeve. Zanimivo je pa to, da mi nismo imeli kot občina niti pravico vstopiti na grad, ker mi nismo lastniki. Ne? To je bilo tako, da v vašo hišo vstopate. Ne? Sam sem imel kar posebne borbe z odvetniško pisarno Sočan, da smo nekako dobili dovoljenje pisno, da mi lahko vstopimo, pa tujo nepremičnino pokrijemo. Tudi tu danes, ko imamo take politike različne, bi zelo težko zagovarjal, da drugem streho pokrivaš. Ne? Zdaj imamo en tak primer, ki bi ga mogli nujno rešiti, in to je pokritje, bi rekel, tam, ko je bila ure, pa rešiti žleba, ki ga sem sam tudi nekako mislil rešiti, ampak seveda moram dobiti spet 80-procentni lastnik, zakaj bom povedal kasneje, dovoljenje, se pravi, od Zečevičev. V tem času, ko so trajale borbe na sodišču, smo mi dobili eno sodbo v letu 2011 in zdaj smo pa 20-stotni lastniki z Džokičom, tako da imamo 20-procentni delež, ima sedaj občina Podčetrtek, 80% pa Zečeviči. Zakaj? Zato, ker je lani umrl lastnik gospod Đorđ Zečević in so nastali zopet trije lastniki, Ana Karin Zečević je grofica v Londonu, potem pa brat je prav tako živi v Angliji in pa seveda je smislil, da je gre 60-letnica, gospod smislil, da je sestra, ampak je žena bila od gospoda Zečevića. Skratka, trije so nastali. V tem času smo mi bili bitko tudi za ostali del, vendar moram reči, da jaz mi smere tudi z občutkom gledamo, kaj se bo z denacionalizacijo zgodilo, ampak v času zadnjih let se je pojavilo veliko potencialnih kupcev in lahko povem, da je grad tik pred tem, da dobi rešitelja. Ne? Čeprav ste zdaj kar slišali, koliko zapletov čaka tega rešitelja, ne? Če povežem tole. 100 zapletov,
ampak smo tik pred tem, da mogoče v pari dneh dobimo rešitelja tega gradu. S tem, da smo našli tudi vse te lastnike, ki so nastali iz bivšega lastnika, da smo pospeljali, pripravili za zapuščinski postopek, ki bo 18. decembra tega meseca in s tem bo verjetno bodo lastniki dobili nazaj grad, kaščo in vse ostalo. In bomo imeli lastnike, to je zelo pomembno, tudi za davek na nepremičnine od prvega naprej. Sam upam in verjamem, da bo prišlo do lastništva, denacionalizacija, zdaj to nima domenega, to je grešeno, denacionalizacija bo se z nekim drugim stvarmi ukvarjala, ker so bili privat lastniki. Ne? Verjetno, da bo šlo za kakšne druge, če boste dobili, boste vi razložili kako naprej, ne? Ampak tu so bili privat lastniki, tako vemo, kak je postopek denacionalizacijski. Ampak jaz moram reči, da za občino bi bilo izredno pomembno, da bi prišel dotični lastnik oziroma ali eden od lastnikov in grad uredil. Zdaj jaz tu se ne bi spuščal, jaz zelo cenim, sem tudi član sveta Kozjanskega parka in tako naprej, poznam tudi z drugih plati zadeve, ampak jaz verjamem, mi gremo si zelo dosti nasproti. Ne? Veliko stvari rešujemo tako, da si gremo nasproti, da ne gradimo svoje življenje, s en drugemu življenje, verjamem pa, da bomo tudi tak v tem primeru postopali, če bo do tega prišlo, da bomo zadeve ustrezno rešili. Največji problem je pa še kašča. Kašča stoji ob sami cesti, če ste mogoče tam opazili na fotografiji. Ne? Zato smo mi tudi že spor sprožili na upravnem sodišču. Skratka, inšpekcijski nadzori, gre za labilnost, ker je strega, nimate z one strani, ker je strega čist skup padla in tako dalje. In nas ogroža tudi že. Ne? Jaz verjamem, da bo tudi ta zadeva se v kratkem rešila, da bodo morali za zadevo poskrbeti. Ne? Zdaj je tako toliko sporna, da če bomo politiki pa razne inštitucije še dolgo govorili, ne treba dobenem nič očerihtati, ne? Se to enostavno podrlo, pa smo končali zadeve. Ne? Jaz verjamem, da bomo zdaj našli vsi volje, predvsem zato, ker jaz imam voljo, v občini bo četrtek, ne bi se hvalo tu, ampak smo naredili prestižno turistično destinacijo v teh letih in imamo marsikatero stvar za pokazati, niti ne rabimo veliko več stvari ustvarjati, se nam gre za ta grad in gre se, da ta grad nekaj postane, kar bo vplivalo tudi naše turistično življenje v občini Podčetrtek. Tako da moram reči, da imamo tudi fair odnose z gospodom Finkom, ki vodi zadevo okoli Atemsov, sodeluje predvsem naša pravnica, zelo dosti z njim in mislim, da bomo na konci tudi rešili, tako da bo v zadovoljstvu vseh. Zelo pomembno pa je, da bo se zgodilo, če se bo zgodilo v mesecu ali dveh zadevah, ki bi pač prinesla novega lastnika z denarjem in pa tistim, ki ima voljo vložiti. Ker jaz mislim v začetku, da se tu kupuje samo grad, ko pa vidim, da ima voljo kupiti tole propadajočo kaščo, potem pa vem, da ima nekaj v sebi, vem, da bo tudi nekaj naredil. Toliko. Spravi, ta novi bodoči potencijalni lastnik bi kupil 100%, se pravi, vaših 20 in 80%. Zdaj smo se verjetno prav razumeli, nagrado imamo mi 20%, na vseh ostalih je on 100% lastnik. Mi smo dobili delež od gospoda Džokiča leta 2011. Ne, jaz moram povedati, da tudi bi šli verjetno z pravdami naprej, ampak zadeva je, ker se nekaj se poskušaš tudi na svete pravniku dobiti, zadeva bila zgrešena v letu 1994. Takrat, ko se ni nic zgodilo, je končana zadeva. Takrat bi morali iti pravno pot naprej in bi verjetno komod tista dva, tri člene spodbijali, tako da bi tudi zadevo dobili. Tudi zdaj, ko smo sprejeli sklep, ker mi smo imamo sklep, da lahko je zadevo upeljem tudi naprej, smo se zavedli tega in tudi zdaj, če se bo bilo kaj zgodilo, bo moralo v dveh letih biti zadeva narejena. Terminski plan ureditve tega sistema je pa v letu 2016. Hvala lepa. Zdaj pa še mogoče gospod Fink. Vi zastopate družino Atoms, ki se, kot ste mi povedali, pravzaprav prizadeva, da bi na nek način, če je le možno, dobila grad tudi nazaj v naravi, oziroma če ni možno, potem očkodnina. Kako pravzaprav, kakšne stališče? Družina Atoms je čustveno vezana na ta grad. Gre za
no, ni bilo njihovo bivališče, to je bilo v Slovenski Bistrici, s tem, da se ga pač, kot smo videli, lepo skrbeli za njega. Zato si tudi prizadevajo, da bi se grad obnovil na kakršen prvi način. Že dolgo let nazaj je občina, pa ne vem komu, vse so strategijo za grad po četrtek posredovali, kjer so predlagali strokovni ustanovitev strokovnega sosveta, strokovne študije, skratka, ne, lokalno prebivalstvo, lokalni turizem, pa, ne, da bi se vse na nek način združilo. Seveda je pa pravno stanje je pa trenutno takšno, da je zadeva na ustavnem sodišču. Ustavno sodišče mi je pisalo, da ne bi v tretji četrtini letošnjega leta že odločalo o zadevi, se pravi, ali dobijo vrnjeno, zaplenjeno premoženje ali ne, ne pa v kakšni obliki. Oblika bo pač odvisna od trenutnega stanja, ko bo odločeno na ustavnem sodišču. Torej, če bojo na ustavnem sodišču ugotoviti, da so upravičeni dobiti vrnjeno premoženje, potem se bomo lahko začeli pogovarjati ali v naravi, ali v obliki obveznic oziroma odškodnine. To je to. So si pa prizadevali vse doslej, da bi seveda dobili vrnjeno premoženje v naravi, kar pomeni grad v naravi nazaj in potem bi pač z nekimi odškodninami, z siceršnjimi prihodki od ostalega premoženja poskušali obnoviti grad, zato da bi nekaj pomenil občini. Ne? Mislim, ljudem občini. Ljudem, ja. Kozjanskem, celem. Kozjanskem, v Sloveniji. Ne? No, ampak to vale, če nas mi smo bila tudi, koliko smo ste bili na vezi, ne, mi bomo nadaljevali pot, ne glede na to, mi vemo pravno zadevo komplet, ampak za nas bo rešitev največja, če bomo zadevo dokončno rešili. Ne. In tudi se to privat oseba prodaja, ne, tako da ni ne prodaja država. Ne. Kakšne konkretne načrte pa imata, bodoči kupec ima? Kaj želi z gradom narediti? No, to pa ne bo nič predstavljeno, bo v kratkem, tako da jaz zdaj to ne bi ne govoril, ampak po mojo ceni bo verjetno nekaj povezano s prestižnim turizmom. Kaj pa, če bi recimo Artem se dobil nazaj, kaj pa Marko Toni, ali se tudi? To je zgodba izpred 20 let. Pred 20 leti so razmišljali, kako bi ustanovili ta strokovni sosvet, ne, kaj se regionalni strokovnjaki, gospodarstvo, turizmu, obrt, občina, ravno kar gledam tole. To je S2-3, ne? To je S2-3, je to, ja, to je še malo obnovljena zadeva. Sicer nisem nijel še, ampak... Ja, no se pač, to je S2-3, leta, kaj se jim ekoturizm, kolesarjenje, naravne lepote, kulturna dediščina, festivali, muzeji, šola, ustanovitev šolanja, akademija, prireditven center, gastronomija. Skratka, v nekem tem smislu so oni razmišljali, da bi dali nalogo v strokovnem svetu, kako razviti grad. Kaj se bo pa zgodilo, pa ne vem, žal, se pravi, to je, ne, kot vidimo, propada iz dneva v dan, iz leta v leto, kaj je v teh 20 letih je propadlo katastrofalno. Teda, skratka, vse je treba na novo razmisliti, če bi slučajno, če se bo zgodilo, da bo dobil vrnjen ga v naravi. Ne znam pa povedati, ali bo, ali ne bo. Zabranj, če lahko, če dovolite, ne? Pravdanje, nepravilni lastniki in tako dalje prinašajo pol to, ne, ponavno prinašajo podrtijo. Jaz sem imel v leta 2007 resnega kupca z Rusije, pa nismo imeli niti malo inštrumenta z njim se pogovoriti. Skratka, zdaj, če bi rekel, tudi mogoče z pravnega vidika, zdaj bo vse razdelili, da vemo, kdo je lastnik. Ne. Tako. To je zdaj, bo drugi teden rešeno. Ne. Pol se pa lahko sploh začnemo pogovarjati kako naprej in verjamem, da bomo, če bomo rešili v 2-3 meseci zadevo tako, kot je treba, jo bomo rešili, drugače bo pa zopet okrogla miza, da grad, kot mislim, da nam mi ne vem že več to ramo biti sedeti. Mogoče, če se bo začel grad prenavljati,
smo videli, da je pravzaprav zelo veliko teh arhitekturnih elementov ukradenih. Pa mi zanimajo, a se ve recimo, kam za kakšne elemente, kje bi se jih dal dobiti, ali to pravzaprav zavod ima kakšne informacije? Te dve grbovni plošči v tej avli sta bili odtujeni, zdaj eno hrani zdaj pokrajinski muzej v Celju, za drugo pa ni znano, kam je odtavala. Dejansko grad ima tudi ta problem, da ni zaprt oziroma da marsikdaj kdo vdre noter in so prisotni zelo veliki elementi vandalizma, se pravi, cel grad je po stenah pografitiran, pač čist iz vandalizma in objesnosti ljudje počnejo pač kar počnejo na tem gradu, se pravi, da neko substanco še nadalje ne uničujejo. Ne. Mislim, da že dolga leta, ne to, par let ne, jaz sem povabo leta 2011, ko smo to dobili, tist 20% delež, vse naše mlade in so to vse pospravili, se pravi, ampak ne tako, da bi kako škodo naredili, tist, kar je bilo, posekali grmone in tako dalje. Tako da danes, ko priješ na grad, ne vidiš nič kaj, da bi bilo to vse razmetano. Ne. Zdaj posegati pa v tiste nepravilnosti, ko ste rekli, tam strop, ne. A veste, kaj so s tistim stropom naredili pred 15 leti. Strop so odrezali z motorko, da so lažje dobili marmornate plošče. Ne. Pa še ena stvar je bila, obnavljal se je grad pod sreda, obnavljal se je grad Miljana, detalj, preko Sotle, ki je pa danes, moram reči, bil sem pred mesecem dni not v takšnem stanju, da ga z veseljem pogledaš, ker je lastnik, uspešni gradbenik iz Hrvaške. Jaz sem 100% da, ko nisem da vaše stroke, ampak za svoje oči vidim, da je kar nekaj detajlo po moje ocene, kar iz tega gradotja dan prispelo. Pač neki fonda iz gradu hrani Posavski muzej v Brežicah, neki elementi v Pokrajinskem muzeju, cel je tak, da zdaj bom rekel ne okvirno, ampak en del slike bi se dalo ali narediti To je še vse preuradimo, ampak ja, to je zdaj. Kako pa kaj, dejansko nas najbolj zanima vsebina, ker od vsebine je zelo odvisno, v kakšna smer bo pravzaprav tudi predpisani potem pogoji in izdelan konzervatorski načrt, da je vendarle del gradu ali pa vse večina gradu dostopna javnosti, da ne bi tistih najbolj, bom rekla, vrednih še elementov, ki so ohranjeni, baročna faza ali pa ti elementi, ne vem, od romanike naprej, da je to vendarle dostopno javnosti. Kaj več pa po analogijah, pa mislim, da je to, mi vendarle smo zavod za ohranjanje, ne za rekonstruiranje ali kaj podobnega. Je še preuranjeno govoriti. Zanima me večkrat, ko se spomnim na ta zakon o zavodu, da tam piše, da pravzaprav, če zavod pozove lastnika, ne pravzaprav ukrepa, da ne zaščiti grad oziroma spomenik in če tega ne naredi, zavod lahko na lastno pobudo to naredi in potem lastniku izstavi račun. Tako enostavno. Je pa res. Ja, ni tako enostavno. Torej, zavod ne, ne, torej odredi inšpekcija, inšpektorat za kulturo in medije. In seveda lahko, to je izvršba, ne? Lahko naroči izvršbo, če lastnik ne naredi, mora to narediti zavod. Zavod pa mora zato seveda pridobiti najprej ponudbo izvajalcev na trgu in sredstva. Sredstva pa seveda od Ministrstva za kulturo in tu se zgodba konča. Do teh izvršb mislim, da je, ne vem, če poznamo kak primer, mogoče bo Damjana, jo vidim, da nam je več vedla temu, ampak mislim, da do tega še ni prišlo. Ne? Mislim, zakon je tako lepo napisan, vse lepo in prav, ampak v praksi je ta stvar popolnoma drugačna. Ne? Tudi to, konzervatorski načrt je danes na trgu, to je plačljiv, včasih je bila to naloga javne službe, ker načrt ti ne moreš narediti ali pa tudi pogoje v 30 dneh za en tak grad. Ne? Je vendarle to eno, kot ste že rekli, interdisciplinarno, strokovno delo,
tudi pogovori z lastniki, absolutno jaz pričakujem in vabim lastnike, takoj ko bo to jasno, da pridejo na zavod, da se takoj pogovorimo in jim pojasnimo dejansko, kakšni so postopki, kaj jih čaka, kaj oni pravzaprav od nas pričakujejo in kaj mi od njih. To imamo male razlike, tisti, ki poznate sosedno Avstrijo pa ostale, ne? Če so dobri lastniki, imajo kar hitre zadeve porihtane, pa tudi lahko kar dosti hitro uspešno naredijo. Ne? Pri nam bomo pa imeli, bo imel res verjetno lastnik kar nekaj težav, da bodoče, če bo prišel. Zanima, ali so recimo družina Atens pripravljena sodelovati tudi, če pravzaprav v gradu v naravi ne dobi, oziroma je pripravljena sodelovati pri revitalizaciji gradu, kakorkoli? Mislim, da. Po mojem, ja. Oni so namreč pri vseh stvari si prizadevajo zgolj za to, da bi ljudje nekaj od tega imeli. Ne samo oni, seveda oni morajo nekaj od tega imeti, jasna stvar kot lastniki. Vendar pa oni si prizadevajo, da bi ljudje, nasplošno, obiskovalci, Slovenci, nekaj od tega imeli. Zato si prizadevamo recimo pridobiti nazaj grad Slovensko Bistrico, tudi v naravi, in smo se že dogovarjali z Narodno galerijo, da bi vse slike prenesli v grad Slovensko Bistrico. Žal se zapletajo stvari. Ja, žal se zapletajo stvari. Skratka, da bi se vzpostavil grad, kot je bil, s tem, da so, da bi nekaj Slovenska Bistrica dobila, nekaj bi dobili ljudje tudi, ne samo v Ljubljani, tudi še mogoče kje druge. Ne? Oni gradu ne zapirajo, ne? Ne, želijo si, da bi ga odprli, da bi ga urihtali, da bi bil lep, ne? Da bi imeli ljudje kaj od tega. To je njihova želja, stanja. No, mislim, že od nekdaj. Jaz prvi dan, ko smo se srečali z dr. Atomsom, mi je rekel, glede, sam, ko bomo dobili nazaj, glede, da bomo tako urihtali, da bo imeli ljudje kaj od tega. To je bila v bistvu prva stvar. Seveda pa žal 20 let pravdanja oziroma dokazovanja, da jim je bilo to nezakonito zapljeneno, nekaj svoje. Ne. To je to. Mogoče, gospod Žipen, tole me zmeraj zanima. Grad, pravzaprav, ko smo na simpoziju dve leti nazaj poskušali nekak pogledati celotno sliko grajskih stavb na Slovenskem, se je večkrat pokazalo, da pravzaprav v gradu mi danes pravzaprav ne razumemo, da ga imamo kot za nek tujek, pravzaprav me zanima, kakšen je pa odnos ljudi v občini do gradu, ali ga imajo za svojega pravzaprav? Imajo za svojega in moram povedati, da ravno grad je veliko krat tema tudi na različnih inštitucijah, pa tudi po hišah. Ne? Vsi reče, zdaj lahko res tako četvrte reče, župan nam naj še grad reši, pa smo rešili zadevo, res. Tako da je zelo pomembno tudi za ljudi. Če smem samo trenutek. Mene so pred nekaj leti zelo intenzivno ljudje klicali. Gospod odvetnik, dajte nekaj narediti, spet kradejo. Ne, spet so nekaj vzeli, spet so nekaj ukradili, dvem, kako ne. Sem les, streho, ne. Sam žal sem da, ne narediti. Ne, ljudje, žal, skratka, ljudje skrbijo za to. To vidim, jaz tudi, ne sem. No, ampak moram reči, da to, ko je bilo prej že tudi izpostavljeno iz zakona, ko se streha podjera, ne, vidite, kdo je kriv, ne? Zdaj vidite, kdo je kriv, če se streha podjera. To je vas, izmeren župan kriv. Tako je kriv, če se kaj naredi. Ne? To ne bo nikdo ven vprašal, kaj je kdo s katerim zakonom naredil. Jaz sem na inšpekciji, sem se tudi vam prijavljal parkrat, ne? Ko je dal okrep inšpektor, je zdaj na upravnem sodišču, zdaj bo čakal dve leta, tri, ko bomo na upravnem sodišču, ta cajt pa ni važno, sem pa jaz odgovoren, če bo kjerem kaj na glavo padlo. Ne? Tako da, pač imamo še malo fejst birokratsko državo, ne? Če bi lahko po enem vzoru, kakih sosednje države, malo bolj udaro po mizi, kdo bi bilo veliko lepše. No, mogoče na tej točki še dal možnost, da bi kdo iz občinstva ki vprašal ali pa komentiral v zvezi z gradom pod četrtek, ali pa nasplošno v zvezi z grajsko dediščino, mogoče.
Jaz bi samo nekaj vprašala za interjerje. A so Atemsi imajo kakšne fotografije interjerjev? Ker veliko krat na podlagi tega poliščeš gradivo, ki se je razpršilo, ne, po naši. Recimo narodno muzej, vemo, da nima niti enega kosa iz to četrtka. Imamo izjemne težave. Žal sta bila ubita. Ne, to je Ferdinand pa Vanda Atems. Družina pregnala, je ostala. Ja. Pokradeno, bojko ne vse, vključno z vsemi opisi. Opisi so, ampak opisi so tašni, ne vem, 5 slik, 16 mis. V zloglasnem zbirnem centru. Tri pljuvalniki in take stvari, skratka, to je vse, kar je. Ne? To je vse, kar je. Zdaj imamo strašanske težave. Ravno zdaj se ukvarjamo, kaj sve, na primer, so ocenili razen slik v Bistriškem gradu je ocenjeno na 50 tisoč evrov, vse ostalo, od pušk do mečev, postelj in vse ostalo. Grozljive težave so. Tudi fotografije skoraj ne obstaja več, zato ker določene fotografije, recimo hrani, njihove družinske fotografije, so hranjene v Mariboru in so del zbirke, jih nekako nočejo vrniti. To je del zbirke, češ, da ne bi to bilo v javnosti. Gospod Raše, 3 mesece stara, na svoji fotografiji z očetom pa mamo, ne, v naročju, to je zdaj v muzeju ukrajinskem, kakaj je v Mariboru. In je češ, da je to del zbirke in se ne da vrniti. Lahko bi si prišel tja z mobitelom fotografirati tisto fotografijo, pa je imeti, ne. Mislim, grozne. Ni naša država ni posebej prijazna do ljudi. No. Že kdo kaj vprašal? Mene zanima, a bo prišlo do zapleta, recimo, če, novi, če bo kupec odkupil grad, ne, in med tem pa na sodišču vrnejo? Ne. Absolutno ne. Kaj se vse grad nima dobene plombe. Grad nima dobene plombe v zemljiški knjigi, tako da mislim, da pravno ni dobene. Jaz ne bom komentiral. Gospod Supan, kada je. Mislim, če sodišče vrne v naravni obliki nazaj Atemsov grad, imate, bojo oni potem ustavili kakršnokoli postopko v zvezi z obnovo, z nadaljno vizijo, ki jo namerava implementirati novi? Najodvetnik ve, ne bom komentirati. Veste, družina Atems je poskušala, vse se je pogovarjala z občino in je v stiku, oziroma poskuša biti v stiku z občino, teda, več pa ne bi jaz odlagal vse ta trenutek, zato ker pač so postopki taki drugačni. Bomo videli pa, kaj bo ustavno sodišče reklo v zadevi, ker ta trenutek je pravnomočno odločeno, da se premoženje na področju od četrtka ne vrača. To je ta trenutek je odločeno. Kaj bo pa zdaj ustavno sodišče povedalo, je pa druga stvar. S tem, da ustavno sodišče lahko večemo reče, da se vrača. Šele potem se začne ugotavljati na sodišču ponovno, v kakšni obliki, ali v obliki odškodnine, ali v naravi. Kaj pomeni 2, 3, 4, 5 let, recimo, od danes ali, ne, če bo to. Teda to ni najboljša napoved za to vrstne prodaje. Ampak da bomo pa videli, na kakšen način se bo pač opravila ta prodaja. Da ne bo nobenega dvoma, Atemsi si želijo, da bi se grad pa čim hitreje obnovil, to je pa druga stvar, in da bi zaživel. To je pa jasna stvar. Oni še nikoli niso ovirali nobene stvari, vsaj doslejne. Mogoče bi še tole vprašal. Prej smo govorili o nepremičninskem davku, ki se pač obeta. In se veliko govori o tem, da bi bile cerkvene sakralne stavbe izuzete iz tega davka, pa me zanima, a se mogoče ta javna služba zauzema tudi za to, da bi bili te spomeniki izuzeti iz tega?
Zapravi? Mi smo predlagali, da so kulturni, da imajo kulturni spomeniki, da so oproščeni od tega davka. Pa niso. Meni se zdi, da je zakon, da so oproščeni, ne? Da so. Zakaj bi kaj izuzemali? Ja, ja, so oproščeni, ne? So oproščeni, zaenkrat. To držimo, to je sprejeto. Zapravi, kakšno je zdaj, če potegnemo črto, ta bližna prihodnost gradu, zdaj čakamo na novega lastnika, ki bo povedal svoje načrte in na podlagi tega se bo naredil konzervatorski načrt. To je to. Absolutno moramo vedeti, kakšne osebine. Ne? Vsaj okvirno, ker brez osebine je tudi načrt težko izdelati. Ne? Ker potem načrt narediš idealno, tako kot da je grad konzerviran, moramo pa vedeti, ali bo to hotel, ali bo stanovanje, ali bo kombinacije. Ker je to povezano z vso infrastrukturo in tudi z nadaljnimi raziskavami, ki so še potrebni. Tu mora gre samo za grad, ne? Ker Kašča ni kulturni spomenik. Pa je bil doči investitor... Predlagajte, pogatijo. Predlagajte, pa popravite tudi kaj. Pa je bil doči investitor pripravljen tudi financirati, pa vsaj spodbuditi raziskave grajske? Vete, se pravim, faza, mi smo v fazi priprave, lahko se zgodi, da tudi ne bo nič iz tega, ne. Bomo videli, kako se bo zadeva obrnile, pa bi potem, ko bo lastnik prišel daj na okroglo mizo, če bo, pa bom komentiral. Kaj pa se zgodi v primeru, če recimo zdaj to pade v vodo? Potem se pa zgodi to, da moramo nujno 5 ukrepov sprejeti, zdaj bomo videli, koliko bojo kdo sodeloval kot naše države oziroma kjerih še drugih, znam reč Kašča absolutno, ali bomo cesto zaprli, ali bomo pa mogli Kašča en del podreti, da rešimo zadevo. Druga zadeva je pa nagrado, sem pa prej omenil, ne? Dve stvari, ki jaz vidim, jaz ne morem komentirati kot strokovnjak, jaz kot laik lahko komentiram. Se pravi, ta del, ki je nad uro nujno pokriti, pa potem ena dva želeva rešiti. Ker potem je pa grad, lahko stojim, po moje, kar dosled ni dobenih problemov, ker druga je. Pač voda ne teče, ne? To je zelo pomembno pri stavbah. Je pa res, da se grajsko obzidje fejs podira, ne? Kar ogroža sam po četrtek, tako da neke ukrepe bomo vse kakor morali sprejeti. Ne? Tudi mi, ne? Je pa se vidite, ne? Zdaj lahko se podira, dobi ne bi nič naredil, ne? Lahko se podira, če bi pa hotel, da bi kaj rešil, moraš pa pol imeti 150 načrtov, ne? Da bi rešil, da ne bi grad, da se ne bi nekaj podiralo proti početrtku, ne? Tako da to je zelo zapletena situacija, ne? Ja, veste, pri obnovi gradu, zdaj, če govorimo o eni osebini, ne, bodočega kupca, je vendar to en kompleksen poseg. To ja, to se strinjam, ampak... Treba tako tudi obravnavati. Jaz govorim, zelo vprašanje, če ne bomo dobili, so ne? Pa tista nujna vzdrževalna dela, da grad ja. Še v fizični kondiciji ohranimo, mogoče za naslednjih 50 let, da lahko počaka. In se bojo ta dela tudi zdaj. Ja. Ne, to pa zdaj morajo lastniki povedati, spet ne pridejo lastniki. Zdaj, če viči, ko bojo prišli trije, pa bojo to rekli, kao trenutni, ne? Mogoče pol atem si, da bi zadeljevadijo. Tako da se ne ve. Ja. No. Se pravi, neka svetloba se ne vidi, oziroma gospod Plemina, ste še hoteli? Ne. Mislim, to, kar je tudi že gospod Žepan povedal, ko se bo enkrat zadeva začela odvijati po tej pravi poti. Mi načeloma zelo zgledno sodelujemo z občino. Tudi lokalna skupnost ima res odnos do kulturne dediščine. Kar se tiče tudi samostan v Limju, pa cerkev svetega Andreja je bila zdaj pred kratkim obnovljena, tako da bom rekel čist na... Stara šola, ne? Tako. Načelno zelo dobro sodelujemo z lokalno skupnostjo. Ja, Okay. Se pravi, da neke rešitve se kažejo, ne? Se pravi, da ni se tako črno, kot mogoče zgleda na prvi pogled. Ne, se pravi, veliko lažje bi verjetno v zadevi razpravljali čez kak mesec, ko bi imeli ustavno sodišče, pa tudi tole bi lažje povedli. Ne? Dejstvo je pa, da po moje lahko vsi zaključimo, da nekaj moramo narediti v bližnji prihodnosti,
pa mogoče tudi časi nekaj pritiska ali pa birokracijo ob strani pustiti, pa nekako rešiti zadevo. Ne? Zato, da ne propade, če je živel 350 let, 400, pa smo zdaj mi nekaj ta generacija, da mi moramo zdaj to propasti. Mogoče še kakšna ideja, misel? Jaz sem tam potla malo županu, da duša popiha, da imam kar dvema mestoma po četrtku, res je vse lepo urejeno. Tudi te okraje živi, pač so v turistično ponudbo vse. Res je bila škoda, da nismo šli na pod četrtek, ampak da se, ker se pač so odsvetovali, da bi sploh šli do gor. Smo šli pa tudi naprej, kar je mogoče tudi mogoče za zavod, vprašanje naprej do Podsredo, potem do Prestrnice, ki sta oba gradova zelo lepo obnovljena. Ampak ne razumem, da se za početrtek ni nikoli nihče zauzel, ki bi res bolj živel z okolico, sploh ker imajo tako turistično ponudbo. Podsreda je pa mal sameva, no? Milo rečeno. Kako to, da že prej se ni... Ja, zelo je odročno, kako pa, ne vem, no, vse nimam podatkov o številu obiskovalcev od tega, ampak Podsreda je na zelo odročnem koncu. Medtem, ko Podčetrtek je pod krajem, ki kraj zelo živi, ima veliko turistično ponudbo, do gradu pa recimo ne moreš. Da se že prej, mogoče je to za nazaj, no. Zakaj se je za Podsredo... Jaz mislim, tako rekel gospod Župan, da je lobi iz... Aha, ja, so bili malo močnejši, ne? Če bi se zdaj zgodilo, bi mogoče mi bili, da, ampak. Tukaj lahko si potem ogledate maketo gradu Podčetrtek, ki je naredil Igor Sapač, že pred skoraj 20 leti. In upamo, da bo grad nekoč v bližnji prihodnosti tudi takole zgledal kot na tele maketi. Ne? Da se bo pravzaprav vklopil v to turistično ponudbo Podčetrtka, ki je, kot smo slišali, drugače zelo zgledno urejeno. Tako da jaz se bi na tej točki zahvalil vsem našim gostom, ki so prišli, da so malo osvetlili javnosti problematiko gradu Podčetrtek. Videli smo, da se nekaj premika oziroma se bo v kratkem upajmo premaknil, da se bo grad pravzaprav rešil pred propadom. Mogoče bi samo potem še povabil na naslednjo okroglo mizo, tretjo okroglo mizo, ki bo predvidoma konec januarja. Bomo videli, če bo. Z tole okroglo mizo smo se kar dosti pogajali glede terminov. Bo pa posvečen na Igorjevo željo dvorcu Betnava, ki je pravzaprav zelo razopit grad z drugih stvari, z drugih vidikov, ampak pozabila se pa pravzaprav na samo grajsko stavbo in kaj se z njo dogaja. Tako da zahvaljujem se tudi vam za opis in upam, da se vidimo potem konec januarja na naslednji. Hvala.